smo pred novim šolskim letom in zato smo v predhodnih letih poskrbeli za obnovo, energetsko sanacijo naše osnovne šole. V tem letu pa pričnemo z subvencijami zajtrka za naše otroke, vse tiste torej v prve triade. Pomagamo pa seveda v tem letu tudi z nakupom šolskih potrebščin za tiste starše v prvih dohodninskih razredih, tako da bo torej vstop našim najmlajšim v osnovno šolo torej čim lažji. Vsekakor pa se bomo trudili, predvsem v tistih prvih šolskih dneh, da bo poskrbljeno tudi za varnost naših šolarjev. Urejamo zdaj tudi vse te šolske poti, tako da verjamem, da bo torej začetek šole lep in da se ga bodo naši učenci spominjali kot tistega najlepšega. Pred nami je novo šolsko leto 2023-2024. Veseli smo, da smo zaključili z zelo obsežno energetsko sanacijo naše šole in s tem bodo učenci seveda deležni bistveno boljših pogojev za delo. V letošnjem šolskem letu imamo v Ruški osnovni šoli vpisanih 442 učencev. Ker smo pa zavod, v katerega je vključen tudi vrtec, je treba omeniti, da nihče od otrok iz občine Ruše ni ostal izven sistema in vsi, ki so se vpisali v vrtec, imajo tudi zagotovljeno mesto v našem vrtcu. Počitnice so zagotovo dobro dele vsem otrokom in staršem, ampak s 1. septembrom bo treba začeti resno delati. Ministrstvo se ni odločilo za spremembo urnika, zato štartamo z 1. septembrom ob 8.20 uri tukaj pred glavnim vhodom v šolo. Naši prvošolčki, ki bodo prvič zakorakali in prestopili prag šole, pa bodo prišli ob 9, kjer jih čaka eno presenečenje, da bo jim ostal ta prvi šolski dan zagotovo v lepem spominu. Starši in vsi odrasli smo otrokom zagotovo največji vzorniki. Zato apeliram na vse, da se tega poslanstva tudi nekako držimo, da smo pozorni na to. Vse se začne že takoj zjutraj. Mnogi starši pripeljejo otroke v šolo in prva naloga je seveda, da jih varno pripeljejo s tem, da jih zapnejo z varnostnim pasom. In to je že eno sporočilo otrokom, ki je zelo pomembno. Seveda bomo v šoli poskrbeli za varno prihajanje v šolo po naših varnih šolskih poteh. Pri tem nam bodo pomagali policisti, policijske postaje v Rušah. Seveda bodo pa veliko pozornost namenili predvsem tistim najmlajšim učitelji, ki bodo se tudi sprehodili po teh varnih poteh in pokazali na morebitne nevarnosti, ki prežijo na njih na poti v šolo. Letošnja novost je brezplačen zajtrk, ki ga bo omogočila občina Ruše za učence od 1. do 3. razreda, tako da bodo vsi učenci, ki se bodo prijavili na zajtrk, imeli to zagotovljeno brezplačno. Zajtrk bo pa tam od 7. ure in 10 minut pa do 7. ure in 50 minut, ko bodo lahko lepo kulturno v jedilnici pojedli to, kar jim bodo pripravili v šolski kuhinji. Posebnih novosti ministrstvo letos ni pripravilo, razen na področju zaposlovanja, kajti vemo, da imamo na področju šolstva, osnovnega šolstva v Sloveniji velike kadrovske težave. Zato so z mehčanjem predpisov omogočili dodatne zaposlitve novih kadrov na osnovnih šolah, kar nam bo omogočilo, da bomo lažje izpeljali šolsko leto. Jaz želim, da bi si učenci zadali ambiciozne cilje,
da bi v šolo radi hodili, da bi se veliko naučili. Seveda smo tukaj starši in učitelji tisti, ki jih bomo pri tem spodbujali, motivirali in prepričan sem, da bo šolsko leto 23-24 uspešno zaključeno. Bom rekel, varnost otrok v prvih dnevih septembra je ena najpomembnejših nalog policije in tudi policijske postaje Ruše. Svoje pa smo z aktivnostmi pričeli že prej in pa jih izvajamo skozi celo leto. Tako pregledamo prometno signalizacijo v bližini šol in vrtcev, z vodstvi šol pregledamo načrte varnih šolskih poti, pregledali bomo avtobuse in druga vozila, s katerimi se vozijo otroci v šolo. Sodelovali bomo na sestankih starših z prvošolčki, predavali o prometni varnosti. Seveda bomo pa v teh dneh tudi opravljali poostrene nadzore v okolici šol, poostrene nadzore hitrosti, pri tem pa ugotavljali tudi druge kršitve cestnoprometnih predpisov. Starše pozivam, da poskrbijo, da so otroci vidni, se pravi, da nosijo rumene rutice in odsevnike, da preverijo pri njih poznavanje cestnoprometnih predpisov, da jih vozijo ustrezno pripete, se pravi z varnostnimi pasovi in pa v ustreznih sedežih. Je pa najboljša vzgoja naš lasten zgled. Za otroke smo odgovorni predvsem drugi udeleženci v prometu, saj so slabo vidni in pa seveda to je nepredvidljivi. Na ta dan pozivam tudi ostale voznike, da so še predvsem v okolici šol in vrtcev posebej pazljivi, da se držijo cestnoprometnih predpisov ter da so pozorni na naše malčke.